Lep pozdrav še v mojem imenu. Sem Tomaž Kompara z podjetja Ergoline. In danes vam bom predstavil naš razvoj na zapestnici za pomoč starejšim. Z te scheme sicer izgleda, da smo v bistvu že precej daleč, kar je tudi res. Se pravi, do zdaj smo razvili elektroniko pa testni softver. Imamo pa v planu še razviti algoritme, ki bojo pač na tej zapestnici delali. Če nekratko opišem, zapestnica je namenjena temu, da detektira padce in pokliče na pomoč ob padcu. Ima pa možnost, da tudi ročno sprožimo alarm s pritiskom na gumb in pa omogoča tudi samodejno lokalizacijo človeka. Zdaj, pač podjetje Ergoline je izdelalo že kar precej zapestnic do zdaj, ampak v tej smo se kar precej novega naučili, kar bi si tudi stvar te predstavitve, da vam malo povem, kaj novega smo se naučili. Za komunikacijo smo uporabili glasovno. Glavni razlog je to, da starejši so zelo nevajeni te komunikacije. Vsi znajo po stacionarnem telefonu vsaj poklicati, pa se pogovarjati, pa povedati, kaj narobe. In zato smo tudi mi pač uporabili to komunikacijo. Še ena prednost tega je, da človek lahko pač z govorom nekako enostavno pove, kaj narobe. Ker mogoče so kakšne stvari, ki jih mi niti nismo predvideli, zakaj bi bilo to uporabno. Mogoče se sosedu nekaj zgodi, pa lahko recimo starejši enostavno pokliče na pomoč ali pa kakšnakoli druga situacija, ki jo pač mi nismo predvideli. Poleg tega je implementacija za nas elektronike pač enostavna, pa pokritost po Sloveniji je precej dobra. Tako da je tukaj dobra izbira, saj po našem mnenju. So pa recimo lahko pridejo do težav, če je uporabnik naglušen ali pa recimo, da slabo sliši, pa mogoče ima pol težave komunicirati na tak način. Ne? Ampak pač to ni te težave ne rešujemo v tem projektu. Druga stvar je, cela zapestnica v bistvu ima dva gumba, ki sta namenjena temu, da ko jih uporabnik pritisne in drži, se sproži klic na prednastavljeno številko in se pač lahko uporabnik pogovarja in pove, kakšne težave ima. Ni to sicer namenjeno vsakodnevnim klicom, ampak bolj v primeru nevarnosti oziroma, da se počuti ogrožen uporabnik. Ta način je pač zelo dober za starejše, ker pač ni nekega grafičnega umestnika ali pa zakompliciranih stvari, ampak poskušamo čim bolj enostavno, da pač je pot do pomoči zelo kratka in zelo blizu in zelo enostavna. Dva gumba smo uporabili za to, da je stvar zanesljiva, da ne porožimo nepotrebnih alarmov, ne? Če bi recimo uporabnik po nesreči, če bi v samem gumb pritisnil pa klical. Ker je stvar na roki, ne, je uporabniku vedno dostopna, dejansko ima v bistvu pomoč na svoji roki, na dosegu svoje roke. Enostavnost uporabe, malo sem že prej povedal. Se pravi, ciljamo na to, da uporabnik, ko se mu nekaj zgodi, sploh starejši, so lahko, pač verjetno tudi vsi, no, smo pod nekim stresom, ne, in smo v šoku in mogoče takrat ne znamo nekih težkih stvari narediti, ne. Zato je pač ta klic enostaven, ciljamo na to, da pač bojo uporabniki znali to izvesti, ko bo to potrebno. Je pa težava, glede to, da bi uporabnik recimo skozi snemal uro dol, pa jo nazaj postavljal in je pol nevarnost, da pač uro pozabi nositi. Recimo, če bi, ne vem, po noči si jo vedno dol dal, pa šel spat, pa po noči gre, ne vem, na WC ali pa nekam, pa pade, se zgodi pač, da zapestnice nima na roki in pač tu hočemo mi preprečno. Zdaj, naša rešitev je taka, da bomo pač povečali delovanje z enim polnjenjem. Zaenkrat imamo 10 dni, pa ciljamo na tudi še povečanje tega. Tako da pač uporabniku dejansko ni potrebno ure snemati čez noč.
Druga prednost je to, da načrtujemo ohišje za pesnic narediti take, da bojo vodoodporne, kar pomeni tudi pod tušem, ker je sploh nevarnost, recimo, da se zgodi kakšen zdrs, da je zapestnica še vedno na roku in ne nekje na policiji ali pa nekje proč. Potem je pa ta težava, ja, kaj pa zapestnica pomaga, če je na roki, če ima pač prazen akumulator. Zato smo pač implementirali funkcionalnost, ko uporabnika opozori, da ima akumulator prazen. S tem skrbimo, da imamo vedno v akumulatorju dovolj energije vsaj za 10 minut klica, kar je recimo dovolj, da se pokliče na pomoč. In ker hočemo, da je pa zapestnica še vedno, da jo zna uporabnik, tudi starejši, uporabljati brez pomoči ostalih, smo dodali enostavno polnjenje, se pravi brezžično, kar pomeni, da uro sam položi na polnilno postajo in se pač ta napolni in ko je polna, spet opozori uporabnika, da jo ta čim prej natakne na roko. Potem je tle lokalizacija. Seveda želimo, da bojo starejši uporabniki svobodni, pa da se bojo gibali po svoji volji in da ne bojo pač nekje zaprti. In če želimo to dosežiti, je zelo dobro došla funkcija lokalizacija uporabnika, ki služi pri temu, da če se recimo uporabnik izgubi ali pa da nekje pade, pa mogoče je v šoku in ne zna povedati, kje je, se pač avtomatsko pošlje njegova lokacija in je zato reševanje in posredovanje veliko hitrejše. No, ena je tudi, en primer je recimo za dementne uporabnike, mogoče, če se izgubijo, da jih lahko lokaliziramo, ne. Ampak to je pa spet malo drugo področje. Zdaj, težava je, da satelitsko lociranje ne deluje v zaprtih prostorih, zato tudi razmišljamo o notranji lokalizaciji, ki sicer poveča število naprav, ne, ker moramo dodatno infrastrukturo imeti znotraj hiše, ampak glede na to, da se velika večina padcev izvede prav v notranjosti, je mogoče tu kar dobrodošla funkcija. Potem je pa ta algoritem za detekcijo padcev. Tukaj sodelujemo tle z inštitutom Jože Štefan. Sicer pregledali smo že kar precej obstoječih rešitev, recimo en članek je tam spodaj, ker je malo povzel vse dosedanje članke in pač nekako raziskovalci poročajo od 84 do 99,5% točnosti detekcije padcev, kar se sliši super. Ampak so tudi članki, ker so vzeli te zapestnice in so jih testirali v realnem okolju. Pri čemer rezultati niso tako spodbudni. Recimo v povprečju se je enkrat na dan prožil napačen alarm, kar je mogoče za uporabnika zelo moteče, ker mora vsak dan, recimo enkrat v povprečju, prekiniti nek klic, ker dejansko ni bilo nič narobe. Ne? Pa tudi za centralo je to obremenjujoče in tako naprej. Poleg tega je še en dokaj slab podatek, samo 25% padcev, ki so se dejansko zgodili v obdobju tega merjenja, je bilo dejansko zaznanih. Se pravi, ena četrtina padcev je samo bila zaznanih, kar je spet kar slab podatek, glede tudi, da imamo toliko negativnih alarmov. Se pravi, tle je še dost dela za narediti, saj s tem pač v bistvu izbijamo uporabnost tej zapestnici. S tem v bistvu bomo dosegli samo to, da jo bo starejši prej dal dol in jo dejansko ne bo nosil, kar pač mi tega nočemo. Zdaj, glavna težava pri razvoju teh algoritmov je prav snemanje teh podatkov. Ne? Kot si najbrž predstavljate, padcev ni lih, se ne pojavljajo prav pogosto in zelo težko je pač ujeti prave padce, zato da bi pač razvili dober algoritem, bi pa potrebovali veliko teh podatkov. Verjetno malo drugače padejo, no. Je pa tudi to ideja, ja. Potem je pa tukaj še ena funkcionalnost, se pravi za merjenje aktivnosti, ker lahko veliko pove v uporabniku. A je ta aktiven, a se dost giblje, a mu aktivnost pada, a se dviga, ali je v katerem časovnih okvirih, čez dan je aktiven in tako dalje. In nam ta podatek lahko
Se pravi, recimo za zdravnika veliko pove, lahko pa tudi recimo predvidimo, da se bo nekaj zgodilo. Mogoče je zbolel in se zato pač več leži in mogoče zato pač to zaznamo. Na ta način lahko tudi preventivno kakšne ukrepe izvedemo ali pa svetujemo uporabniku, pa poleg tega lahko kakšno rehabilitacijo tudi vključimo na ta način, no, da skrbimo, da je pač njegova aktivnost primerna njegovemu stanju. To je zdaj dosedanje delo. Zdaj za prihodnje delo nameravamo pač zbrati nekaj podatkov, da mogoče nam uspe izboljšati te algoritme za detekcijo padcev. Načrtujemo izvedbo algoritma za merjenje aktivnosti in pa še zaenkrat imamo samo ta 3D print, ki je sicer slab še videti, za razvoj hišja, tako da bo pač primeren tudi za starejše. No. To je to z moje strani. Zdaj pa če